končno po Pešmostu zbirali denar za dializni center. Letošnji teden cvička od Čateža do Čateža. Lepo pozdravljeni. To je pravi praznik za občino Straža. Smo lahko slišali na odprtju lesenega Pešmostu med Vavto vasjo in Stražo, ki je največja občinska naložba letos, čeprav njen začetek sega že v lansko leto. Zaradi vremenskih nevšečnosti so se dela zavlekla za 3 mesece, vendar je bilo tako pomembno pridobitev za kraj vredno počakati. Med drugim bodo imeli sedaj tudi mladi krajšo in varnejšo pot do osnovne šole. Mostovi imajo različne pomene. Ne. Tudi vsak most pomeni določeno zadevo. Ne. Dejansko ta most bo še dodatno povezal prebivalce na obeh bregovih reke Krke. Nekomu bo vsekakor pomenilo krajšo pot do športnega igrišča, drugemu sprehajalno pot. Arhitekturno je most zasnovan tako, da se opada z starimi mostovi na Krki. Je namenjen pešcem, kolesarjem, da prečkajo reko in se vmes zaustavijo in lahko poklepetajo. Skupna vrednost naložbe znaša 640 tisoč evrov, plačali pa so jo v celoti iz občinskega proračuna. Da je sam most dolžine tam okrog 135 metrov, da stoji na 10 betonskih stebrih, da so je na mostu 8 svetilk javne razsvetljave in pa da je v sklopu tega projekta bila izgrajena tudi sprehajalna pot v dolžini nekaj več kot 1000 metrov. Ob sprehajalni poti je postavljenih tudi 37 svetilk javne razsvetljave. Z mostom smo zelo zadovoljni, mislimo, da to je res referenčen projekt tako za naše podjetje kot tudi za občino in da bo zadovoljna z njim in bo dobro služila vsem prebivalcem in uporabnikom mostu. Odprtje mostu pa se upada tudi z začetkom Straškega občinskega praznika, ki ga bodo v naslednjih dneh obeležili številnimi prireditvami. Posavske občine so se, tako kot tudi nekatere druge, odzvale pobudi Čebelarske zveze Slovenije in po nasipu ob elektrarnah sadijo medovita drevesa. Akciji se pridružujejo tudi v podjetju HPG Brežice z več čebelam ljubih dreves in grmov, ki so jih tudi posebej označili. Le še 10 dni je primernih za pomladansko sajenje drevja oziroma sadnih dreves, saj se bo nato začela vegetacija, je na dnevu odprtih vrat drevesnice opozorila agronomka Zvonka Lovenjak. Možnosti je veliko. Da ne bom pozabila, da smo mi v sodelovanju z Čebelarsko zvezo Slovenije letos pripravili tudi označili vse rastline medonosne z čebelicami. Imamo pa tudi, mislim, da 90% rastlin, ki jih je Čebelarska zveza dala na seznam medonosnih rastlin. Obiskovalcem se zdi to pohvale vredno. Takoj sem opazil, da imajo te naše čebelice, ne? Zelo pohvalno je tole. Čebelari bojo zadovoljni, pa tudi mi, ki imamo radi med. Predvsem sem pa vesela, da so to avtohtone sorte, kjer najbolj so prilagojene našemu podnebju. To se mi zdi, da je zelo pomembno. V pripravi na dan odprtih vrat je z drevesnico sodelovalo 5 osnovnih šol iz občine, in sicer Brežice, Dobova, Kapele, Globoko in Pišece. V zameno smo jim pa mi bomo podarili drevo po lastni izbiri in jim tudi posadili, tako da bi potem lahko imeli celo leto pozval, kako drevo se razvija, raste. Krkin teden humanosti in prostovoljstva je v polnem zamahu. Tudi danes so se po vsej Sloveniji odvijale številne dejavnosti. Prostovoljci so med drugim pomagali pri pakiranju živilskih paketov, se družili s starejšimi in varovanci varstveno-delovnih centrov. Že pred 8 zjutraj se je skupina prostovoljcev zbrala v humanitarnem centru Novomeškega območnega združenja Rdečega križa, kjer so pomagali pri pakiranju živilskih paketov in sortiranju oblačil. Zato, ker se mi zdi prav, da vsi tisti, ki imamo to srečo, da imamo urejeno življenje, pomagamo tistim, ki mogoče nimajo take sreče ali pa so v stiski. Zdi se mi lepo gesto od vsakega, ki gre početi te stvari. In tudi za te, ki smo tukaj, je prijetno druženje. Krkini prostovoljci so se družili tudi z varovanci Novomeškega varstveno-delovnega centra v Bršlinu, kjer so zanje pripravili tečaj prve pomoči in jim predstavili države, v katerih poslujejo.
Zelo, zelo prijetna izkušnja je, to zadovoljstvo, ki jih vidiš v varovancih, ti da moč za naprej. Dopoldne je bilo veselo tudi v novomeškem domu starejših občanov. Medtem, ko so v eni skupini prepevali, se je druga skupina prostovoljcev odpravila na spomladanski sprehod z dementnimi varovanci, v tretji skupini pa so urili spomin. In ravno zaradi tega smo pripravili ene take miselne vaje, bolj enostavne, se pravi določanje skupin, števil, izločanje likov in tako naprej, potem naštevanje imen na določeno črko. Treba najde 10 imen, ki se začnejo na črko T. Tako, Tina, Tone, kaj je lahko še? Lahko je še Tinkara. Tinkara, tako bravo. Krkini prostovoljci so ali pa še bodo ta teden obiskali kar 29 domov starejših občanov po vsej Sloveniji. Člani Belokranjskega rotarijskega kluba, ki so ga pred 8 leti ustanovili v Semiču, so obletnico obeležili z dobrodelno prireditvijo, na kateri so nastopili učenci glasbene šole Črnomelj in stand-up komik Tadej Toš. Sredstva so tokrat zbirali za dializni center Črnomelj in s prodajo vstopnic, donacijami ter tradicionalno dobrodelno dražbo likovnih del priznanih slovenskih umetnikov zbrali okrog 4000 evrov. Tudi polna dvorana danes je dokaz, da so Belokranjci pripravljeni pomagati. Z dobrodelno prireditvijo pa so želeli vzpodbuditi tudi druge, predvsem velike donatorje, da se pridružijo akciji. Vsaka prireditev, ki bo pripomogla k uresničitvi tega, da bo postal v Črnomlju dializni center, je seveda dobrodošla. Kajti dializni center za bolnike z dokončno odpovednjo ledvic veliko pomeni. Računamo, da bi v mesecu maju začeli z deli na adaptaciji prostorov. Dela bi bila končana nekje do septembra meseca. Tako da z gotovostjo lahko rečem, da v jesenskem času odpremo dializo v Črnomlju. Polovica potrebnih sredstev za ureditev centra je že zbrana. Manjka pa jim predvsem denar za 250 tisoč evrov vredno opremo, pravi Retljeva. Zelo bi bili hvaležni, če bi se zbralo še nekaj sredstev. Zato bodo člani Belokranjskega Rotary kluba skušali zbrati še kaj denarja in pomagati. Tako kot so v minulih letih pomagali mnogim pomoči potrebnim. Čeprav smo eden najmlajših in najmanjših klubov, trenutno se je 15 aktivnih članov, pa smo prav gotovo pustili svoj pečat v Beli krajini na področju, ki ga ne ureja dovolj država. In to bodo počeli tudi v prihodnje, pravi Perko. Učenci in učenke iz osnovnih šol Metlika, Semič, Šentrupert in Šmarjeta so danes v novomeški dvorani Levna Štuklja pokazali svoje znanje in spretnosti na 9. regijskem tekmovanju Rdečega križa iz prve pomoči. Na tekmovanju so zastopene šole iz območnih združenj Metlika, Črnomelj, Trebnje in Novo mesto. V slednjih dveh so imeli predhodno izborno tekmovanje zaradi večjega števila šol. Med drugim se učenci naučijo, kako zaustaviti krvavitve in mobilizirati zlome in oživljati. Danes smo imeli epileptični napad in mislim, da krvavitev. Krvavitev iz roke. Bila je prometna nesreča, poškodovanka, pač smo mogli rano skrbeti, pa tudi oživljali so, pač zaradi šoka. Kot podarja Barbara Ozimek, je zanimanje šol precejšnje. Pomen prve pomoči je seveda, da vzgajamo v mladih prvič humanitarne vrednote in prva pomoč je tista, iz katere je Rdeči križ se sploh ustanovil. Osveščenje o prvi pomoči je pomembno za vse generacije. Zdi se nam pomembno, ker res na vsakem vogalu se lahko izgodi in rabimo hitro pomagati. Pač dobro je, če veš, ne, kako bi pomagal, ker v tistem momentu smo vsi panični, da saj približno veš, kaj bi bilo treba narediti. Ne. Vemo, kako reagirati v različnih situacijah, če se nekdo ponesreči, mu pomagamo tako, da se pač, da čim lažje to poškodbo preživi, prestane torej, in da ga najtežji primer tudi obdržimo pri življenju.
Ekipa iz osnovne šole Šmarjeta je bila na današnjem tekmovanju najboljša in bo zastopala regijo na državnem tekmovanju 9. maja na Debelem rtiču. Že lani pa je bila najboljša v državi. V koledarju pomembnejših spomladanskih prireditev, ki jim posebno pozornost posvečajo zlasti gospodinje, vse vidnejše mesto zavzema državno ocenjevanje in razstava kruha v Beli cerkvi. Turističnega potencijala prireditve pod taktirko tamkajšnjih članic Društva podeželskih žena in deklet ter Zveze kmetic Slovenije se, kot kaže, dobro zavedajo tudi v občinski upravi. Kar 160 vzorcev različnih vrst kruha so gospodinje iz domala vse Slovenije prinesle na tokratno že peto državno ocenjevanje in razstavo kruha. Trije hlebci, med njimi denimo korenčkov kruh, so nastali pod ročicami vrčevskih otrok iz Šmarjete in Lešnice. Zelo smo vesele, ker je kruh zelo kakovosten. Leta smo podelili največ zlatih priznanj, tako da opažamo iz leta v leto, da je vedno boljše in da vaja dela mojstra. Le ena zahvala ter 17 bronastih, 68 srebrnih in kar 74 zlatih priznanj zgovorno priča o letošnji kakovostni beri in vse prej kot lahkem delu treh ocenjevalnih komisij. Ugotavljamo, da se zelo veliko gospodinstev, če imajo le čas, odloča, da vsaj kdaj spečajo kruh tudi doma. Kajti doma pečen kruh je vsekakor neka dobrobit za družino. Sklepna prireditev dvodnevnega dogajanja pod naslovom Sožitje kruha in vina pa je vnovič botrovala množičnemu obisku Bele cerkve. Jaz mislim, da na takih prireditvah se naši izdelki, pa naj si bodo kakršnikoli, približajo tudi drugim in upam, da jim bo to všeč in da bodo čim več segali po naših slovenskih izdelkih. Absolutna zmagovalka ocenjevanja je s kruhom Poprtnikom in skoraj da vsemi možnimi točkami postala Milka Debeljak iz Velikih Lašč. To, da je med 160 razstavljavkami, da sem jaz prva, si kar ne morem predstavljati tega. No. V glavnem, zelo sem vesela, kaj naj še rečem. Poleg priznanj vinogradnikom z najboljšo žlahtno kapljico pa so na letošnji prireditvi s plaketami nagradili 8 žena, ki so 3 leta zapored z isto vrsto kruha osvojile zlato priznanje. Osrednja prireditev ob tradicionalnem tednu cvička bo tudi letos v Kostanjevici na Krki in sicer od 29. do 31. maja. V sklop prireditve prvič sodijo tudi ostali dogodki, ki bodo potekali od Čateža pod Zaplazom do Čateža ob Savi. Tako so danes v Kostanjevici sprejemali vzorce vin za ocenjevanje. Zaradi slabših naravnih pogojev pričakujejo tokrat manj vzorcev, pravi prvi dolenski vinogradnik. Prepričan pa sem, da ne bo manj cvičkov. Cvičk bojo, ostala vina pa sploh frankinjam ni bilo tako naklonjeno leto. Osrednji dogodek ob 43. tednu cvička bodo začeli v petek 29. maja s povorko vinogradniških društev, ki bo sledilo svečano odprtje z razglasitvijo kralja cvička in imenovanjem ambasadorja cvička. Naslednji dan, 35. bo osrednja pač točka izvolitev nove cvičkove princese, tako da zdaj je tudi razpis zunaj. V nedeljo pa bodo podelili priznanja vinogradnikom. V spremljevalni program so poskušali vključiti celotni dolenski vinorodni okoliš. Tako bo, na primer, v Trebnjem potekalo srečanje vinogradniških pevskih zborov, v Novem mestu degustacija najbolje ocenjenih vin, v Kostanjevici kulinarična delavnica s kulinaričnim večerom znanih slovenskih kuharjev. V Brežicah bo cvičkova akademija, kjer se bomo dejansko temu bogatemu biltenu, ki nam prihaja za 43. teden cvička, ki obljubljam, da bo še bogatejši, dotaknili se bomo poleg turizma in vseh ostalih stvari tudi predvsem zgodovine. Prireditev bodo zaključili junija v Sevnici z malim festivalom Modre Frankinje. Na Dolenskem je sicer med 8 in 9 tisoč pridelovalcev, v zvezo jih je vključenih 6 tisoč. Na leto pridelajo 7 tisoč litrov vina po hektaru. Hvala, da ste bili z nami. Preživite prijeten večer.